delati je treba, ker nič ne pade z neba. Matej Pavlič. Obožujem podcaste. Imam že kar nekaj ur poslušanja za sabo. Koliko bi rekel iz glave? Verjetno nekje okrog 6000 ur. Jaz šole nisem zaključil. Srednje šole nisem zaključil. Ne. Začel si tako, da si upral avto doma. Jaz sem imel nič evrov. Nič evrov. Vzel sem doma lamber, vzel sem doma sesavc, vzel sem mami servet iz kuhne in sem začel pucati. Ta čipo na shoulder, a ga še zmeri čutiš? Ja, imel sem nekaj za dokazati. Mogel sem nekaj dokazati. Preden greš gledat to epizodo, bi te rad spomnil, da lahko nekaj narediš zame. Sam s tem, da subscribeš, komentiraš, pa to epizodo deliš med prijatelje, če ti všeč, mi boš ogromno pomagal. Veš, da od mene ne dobiš nobenih oglasov, nikjer ti ne spemam, tako da, če hočeš nekaj narediti za Underdoga, je to tvoja šansa. Če si že subscribil, pa svaka čast, hvala ti, uživi bo gledal. V glavnem, za number one fana podcasta, ne? Tako, ko se spodob, bova nazdravila, ne? Tako da, če smem biti natočil enega rumčka. Moraš mi prej prodati zgodbo. Ma sej ni neki zgodb od sadi. Jaz imam enega kolega, ki ima ful rad rum, Klemen Klobas. In on je od Laure, od moje najboljše frendice. Od najboljše frendice od moje žene. Mož. In zelo velik hedonist. In če te zanima karkoli o rumih, cigarah, kavi, he's the guy. On je the guy. No, in ker sem videl pri njem to flašo na polici, pa sem imel že imel doma na polici, sem rekel, to je to, ne. Tako da, če smem. Lahko, ja. Takole. Prav šparo si za zadnje dva kozarca. Tako se to dela, stari moj. Evo. Dej mi te cajt, ko je nazdravva, dej mi sam malo povej, Matej Pavlič, kdo si za tiste, ki te še ne poznajo? V bistvu tako po domač povedan, v prvi meri družinski človek, v drugi meri poveličana čistilka, po poklicu. Okay. Drugacem pa, saj jaz se imam za čisto enega, en tak random navaden guy. To je pa to. Kaj ima ful rad podcaste, ba je? Obožujem podcaste. Ja? Ja, imam že kar nekaj ur poslušanja za sabo. Ko bi rekel iz glave? Zanj sem računal. Ok. Tako, neko povprečje, verjetno nekje okrog 6000 ur. 6000 ur podcastov? Ja, ja, nekaj tazga, no. Hudo. Tako da s tem si krajšam čas v bistvu med delom, pa tudi izven tega, ne. Ker, ne vem, ful hitro sem se muske naveličil, veš sej, koliko je dobre muske v Zoom, ne. Hitro se naposlušaš, podcasti pa skozi sredno ven prahajajo in pol samo ene podcaste padu in pol je to na tedenski osnovi. Pa itak sem najdel par podcastov, ki imajo po najem 600 epizod in sem šel od štarta poslušati in to je to, ne. A bolj ameriške ali bolj slovenske? Mislim, bolj tuje, ja, bolj ameriške, ja. Kjer ti je? Slovenskih je bolj malo takih, ki bi me zanimali, no. Ok. Rajš ne bi govoril, ker to so same bedarije od podcasta. To so komedijanti, ker sem bolj stand-up comedy fan. In so to nekaj v bistvu pari komedijantov. To je zakrajšanje časa, ker kjerkoli teži podcast, bolj kompleksen, pa malo bolj tak, ne. Moraš že res zelo orang poslušati zraven, pa kakšno stvar tudi pogooglati, ne. Pri komedije pa tako, zajebancija non-stop. Ja, sem vse tudi to je pač legit razlog za poslušati podcasta, ne. Kjer je to recimo Joe Rogan? Kam bi njega dal? Joe Rogan ima zelo tako specifične goste in take, bom rekel, vrhunske goste z različnih področja, ne. Se pravi, imaš tam enega, ki študira mikrobiologijo, sem enkrat enega poslušal in jaz sem mogel vmes dati pauzo, zato ker nisem mogel sploh handlati tega, kar poslušam, ne. Pa kar nekaj prazno poslušal, mi je pa brez veze. Drugač pa recimo od komedijantov Conan O'Brien, ne. On je imel tudi late night show.
On je meni en izmed tako boljših, zaradi tega, ker se vidi, da je res inteligenten, pa humor je tako, pač, ne vem, pač to je moja sorte humora. Ne? Mm. Ni vsak humor za vsazga, pa ni vsak podcast za vsazga. Ne? Ja, res. Tako, kdo še? Ti jo von? Ne, nisem se še spravil. Ja. Sem pa kaj Andrew Schulza, pač gem, drugač pa Pete & Sebastian Show. To mi je, to sta dva komedijanta, dva ekstrema, se pravi, en je bolj Hollywood scena, fin gospod, drug je pa malo bolj, tako bom rekel, po domače hovdre. In pa unga zajbava zaradi teh Hollywood scen, pa white people problems, pa take stvari, ne. Pa itak te zgodbe in njih poslušam v bistvu že od samega štarta. Začel sem pa z epizodo, ki je pač, ne vem, posneta bila 2013 ali 2014. In greš čez 10 njihovih let, njunih let, kaj se dogaja v življenju, vmes dobi otroka, vmes dobi drugega otroka, kariera, gre gor, ful enih tako stvari. V bistvu je zanimiv, koliko se naučiš iz takih stvari, ki sploh niso mišljene, da so zato tam, da se nekaj naučiš iz tega. Se to, ne? A veš, mlenkosti. Ja. Zakaj pa poslušaš podcast? Zato, da si skrajšaš cajt ali... Ja, nekaj moram poslušati, nekaj moram imeti v slušalkah. Med delom, ker pač mašine ropotajo in to ni tako dober. Pa se mi zdi, da od podcasta veliko več odneseš, kot kar od komada, ki si ga slišal že 47-krat. Začel si tako, da si uprav avto doma. Komu? Ja. Mami? Valenki? Fotru. Fotru? Janez. Janezu. Shout out Janez. Janki. Legenda doba. Potem je pa to kar nekako razvilo tvoj biznis in pred kratkim si praznoval 10 let tako je, svojega in, biznisa. In na zdravje za to. Čin. Oh, wow. Dober. Ja. Čutiš, da je močen, ampak te ne zapeče. Lepo si povedal. Ja. 10 let biznisa. Daj me pel malo. Od začetka, ja. Pa da sem. V bistvu to, kar si rekel, da sem fotro avto uprav, ne. Jaz se spomnim tega dneva. Veš, kako je, ko si mulce vas dolgo časa, ne veš, kva bi sem sabo, ne. Mm-hmm. In sem sedel zunaj na dvorišču. Koliko si bil star? 17. Okay. To je bilo 15 let nazaj. Ja. Yeah. In fotr pa pere svoje avto in pere in to je ponavad pranje avta in večino ljudem breme, muka delati. Eni radi to delajo, ampak večina tega ne mara delati. Ne. Jaz gledam fotr, kako tam vas, ko malo nervozen pere avto, pa gledam, pismo, jaz bi pa po moje to boljš naredil, a ne. A veš, in sem pač probal. Pa itak nisem boljš naredil. Pa moj fater ni tako, da bi ful dobro znal avto prata, ne. Ampak sem rekel, po moje pa, da bi. Sem ga upral mami, pa sem ga upral še enkrat od fotra. Pa je teta nekaj na okrog prišla. A bi ga še meni upral, ker to je taka stvar, ki bi jo vsak imel. Sploh zastona, ne. A bi ga še meni upral. Sem rekel, ni problema, veš, pa nekaj gor pa dol. Sem rekel, ga bom kar pretep doma. Ker je tudi iz doba, ne. Ja. Yeah. A imaš šlauf, a imaš lambar, a imaš viledo, pa ne vem, megljo, ali kaj je bilo takrat. In jaz tam perem, pucam tam pri ne, pa se samo avto. In so se čez ograjo špega, kva pa delaš, ne? Sam, avto perem, ne? Daš pa mojega. To je stavk, ki sem ga največkrat slišal, ne? Sem kar rekel, jutr. Prav pripelam. In pride jutr in on res meni pripela avto in ga njemu spucam. In pol še en sosed, pa še en sosed, pa pol en friend pride vmes. In tako se je nekako začela ta zgodba, kako sem doma na dvorišču začel pucati avte. In to je bila taka komedija, ki pogledam za nazaj. Koliko si računil takrat? 5 evrov. Koliko si računil za svoj zadnji projekt? Ali pa bom tako rekel, za najdražji projekt, ki si ga dela? Koliko bi ti rekel? Jaz bi rekel... Glede na to, da so tukaj v igri R8-ke, Ferrari, 500 evrov. Prvo si rekel. Koliko je bilo?
povprečno tam nekje od, mislim, dobra neka ocena je od 1000-1200 evrov naprej. Fuck. Sam to ni uprat avto, to je kozmetika, hardcore detajli. To je kozmetični servis. V bistvu v enih primerih gre za kozmetično obnovo. In kdaj si prešal to? Kdaj je bilo to, da si rekel, zdaj pa jaz nam več prav avto, zdaj bom pa jaz pač šumal bolj v detajle. Kaj te je takrat prepričalo to, da je to da, ta prava poteza? To je kar nekako, tako bom rekel, to je kar dolg časa trajal, da sem jaz to... Veš, moraš vedeti, jaz sem takrat hodil v srednjo šolo. Ne? Se pravi, sem hodil v šolo in ko sem prišel domov, sem, ne vem, upravo en avto. Ne? Enega na teden, včas dva na teden, včas en mesec nača. Ne? To je bilo zelo tako. Pa vem, da po let je bilo pa tako... Ej, ja, Matej, zdaj pa šola ti ne gre nekaj dober. boš mogel nekaj čez poletje delati, ne? Mislim, vsej, meni se zdi zelo zdravo, da mulca pri 17-18 letih, kakršen sem bil, vse sem vedel, najpametnejši na svetu, ne? Da te starši naterajo, ej, poletje je, zdaj pa caj, da greš delati, da nekaj zaslužiš, da se nekaj naučiš, ne? In pač kaj bom šel delati, ja, valjda bom šel v avtopravljenco, če to rad delam. In sem šel z mami v lokalno avtopravljenco, reči, ej, pač jaz bi tle delal. Ne, a iščete, ampak jaz bi tle delal, no matter what. Ne. Tako da sem pol dva meseca čez poletje delal v avtopravljenci in tam, pa to je tako, to je za mulca najboljši summer job, drugače pa to, kar bom rekel, kar zahtevno delo, ne. Nehvaležno, mislim, vsaka služba ima nehvaležne stvari, ne? Ampak tam sem videl nekako, ok, tle gre vse ful hiter, to bi se dal malo boljš narediti, tam sem imel tudi enega, ki me je v bistvu vzel pod svoje krilo, Mirko, ga moram prav izpostaviti. Pod svoje okrilje ali je kiklo nosil? Pardon. pod okrilje, on je videl, da sem tako zagnan, pa priden, pa da se mi gre in je tako rekel, ej, lej, dej, pokazal mi je par stvari, kako bolj efektivno narediti, da nisem tam sam za to, da pridem zjutraj, pa delam, pa da pol grem, pa da poberem ti znara. In mi je pokazal par stvari in pa sem jaz tako še malo doma začel bolj orang pucati pa take stvari, ampak nekako me je skozi malo motil, da avtopravljence so tako čim hitrej, pa sam količina, ne. Pa sem pa jaz to doma naprej furil, zmer sem se ful trudil, pa ne vem, kar nekako se vse skupaj začel malo sestavljati. In v bistvu sem prešaltil počas na večje projekte, šele pol malo pritisnem, ko sem dejansko odprl firmo, ne. Takrat ni bilo YouTube-a, to kraširjenega, to ni bilo vsebine na YouTube-u, da greš pa pogledaš, ni bilo specializiranih trgovin za kupovati opremo pa materiale. To je bila res komedija, to je bila živa kmetija, takrat, ko pogledaš za nazaj. Ampak take so bile opcije in pa če jaz sem te opcije maksimalno izkoristil. Kako pa si se učil delati to, kar delaš, da so ti pač zaupali res konkretne projekte s časom? V bistvu sam, se pravi, YouTube, forumi in take stvari. Ne. Jaz sem na YouTube-u pregledal najbolj gledane vsebine so pač okrog tega. In meni še zdaj, Urša, pač žena moja, mi še zdaj tako reče včasih, ne dolg nazaj mi je to rekla, jaz ne moram reči, da ti po vseh teh letih še zmer zvečer najraj eno uro gledaš, kako en polira avto. Ne. Najdu sem par kanalov, ki so se mi zdeli dobri, ki niso sam, da prodajo stvari. Ne. Sem jih začel spremljati in sem najdel neke fora, ne, kako pa kaj delati. Ne. Zdaj v bistvu te videote, ki gledam, po mojo, da skoraj vsak dan saj eno uro. Ne. To je praktično pri meni izobraževanje. Iščem sam, kako bom najdel eno majhno malenkost, ko jo lahko izboljšam, spremenim ali pa zoptimiziram, da bom nekaj naredil boljš ali pa hitrejš. In čez ta proces, če ga pogledava celega, ne, zdaj to je kaj, 10 let od 2014, si ti zapisal nekaj na story, ki je mene, pa po moje še koga tako mal stresal, ki te mogoče pozna, pa tudi če te ne, ne. Napisal si, vem, da sem to vse naredil s svojimi rokami, s svojim delom, to je vse moje trdo delo,
Zato tudi vem, da mi tega noben ne more vzeti. Kaj si s tem misli? Ja, točno to. Točno to. Jaz sem začel sam, brez nič. Tle ni bilo, ok, imam eno službo, kjer bom nekaj prišparil, pa bom, ne vem, zaslužil za nek kapital, ki ga bom potem to vložil. Ne? Jaz sem imel nič evrov. Pač nič evrov. Vzel sem doma lamber, vzel sem doma sesavc, vzel sem mami serveti iz kuhne in sem začel pucati. Ne? Pač se pravi nič. In vse, kar sem zaslužil, 5, 5, 10 evrov, pa kar nismo sprot zapravili takrat v mladih norih letih, sem vlagal v čistila, v opremo, v vse te stvari. Ne? In vem, da sem sam vse naredil, delam sam, nijem nobenega zaposlenega. Imel sem prijatelje, ki so mi pomagali, ne vem, določen čas, pa kakšen projekt, pa je bila kriza, pa ide prid pomagati. Imel sem par fantov, ki so probali par meni delati, pa, ampak načeloma sem jaz one man band. Vse, kar vidite slike, videe, vse, kar je spisan, vse, kar je okrog mene, sem jaz naredil sam. In pač tega mi nobeno mora vzeti, a ne? Resnica. Ja. Resnica. A misliš, da se danes ti si dejansko že takrat vedel, da bo velikega truda treba dati to, a ne? In nisi jih preveč velik razmišljal, naredil si, a ne? Danes, saj mladi, ki jaz z njimi delam, veliko razmišljajo. Pa kako bi mogel to narediti, pa un narediti, pa ne moram začeti, ker še tega nimam, pa ne moram biti še to, kar hočem biti, ker tega nisem naredil. Namesto, da bi pač samo vzel lambar, pa nekaj naredila, ne? Tukaj lambar je tako figurativno. Kaj bi rekel nekomu mogoče, ki ni za šolo, tako nazaj, ali pa če bi se poslov sporočilo nazaj v ta leta, kaj bi rekel? Sep ne vem, kaj bi rekel, ker zdaj, ko malo za nazaj pogledam, to je bila zgodba, ki je bila nastavljena za to, da ne uspe. In bi zelo težko karkoli sep rekel, ampak ker tudi tako je, ne? 10-15 let nazaj, ko sem jaz začel se s tem ukvarjati, je bil svet malo drugačen. Ni bilo toliko motečih faktorjev, kot zdaj. Ne? Zdaj, mladim fantom, ki niso za šolo, je pa sam treba nekako dopovedati, da pač, to se bo slišal, tako kot moja pokojna stara mama rekla, delati je treba, ker nič ne pade z neba. A ne? In pač, če gledajo, pa se primerjajo s komarkoli, pa hočejo stvari, pa razmišljajo, kako bojo, ja, v eni točki boš mogel začeti delati. A ne? Zdaj, kaj boš delal, je pa pač tvoja stvar, a ne? Tvoja odločitev. Ja, fajn je veliko stvari probati v teh letih, a ne? Zdaj 20 do, ne vem, 25 recimo, da pač kar te zanima, sam nekaj nared, a ne? Ne razlagati friendom, kako bi to lahko naredil, ampak nared, pokaž. In upi si biti začetnik, tako kaj na enemu podcastu až belepo o tem govoril, a ne? Upi si biti začetnik, upi biti tist, ki se mu bojo smejali. Pa rekel, lega tega, kva dela, kle, za 5 evrov pere auto, a ne, kva bo iz tebe, nič, a ne. Točno, to sem poslušal. Ja, in je prav, da se o tem govori, a veš, zato, ker to mogoče, če enmu človeku, ki bo tole poslušal, da poguma, ne, pa bo štartu, če mene vprašal, sva mi, da on svoje naredila, a ne. Ja, tako je, jaz ful rad, bom rekel, se rekel, kakšen na svet ne dam, ne. Jaz pač edino, kar lahko na svetu črpam iz lastnih izkušenj, ne. Valda. In jaz sem imel ta privilegij. Jaz vem, da je to privilegij, da sem dost zgodi pač najdu stvar, ki me veseli. In po spletu okoliščin se je to sprevrglo pač v nek biznis, ne. Kva smislu s tem, ki si rekel, da je bila to zgodba kva, usvojena za propad ali nekaj takega? Nastavljena, da ne uspe. Tako ja. Jaz šole nisem zaključil.
Se pravi, to je nek big deal okrog tega. Ne? Srednje šole. Srednje šole, nisem ja. Zaključil. Ne? Okay. Hodil sem na 4 plus 1 program, ekonomska šola, se pravi, to so 4 letniki plus en padec vmes. To je tak poseben, to je tak poseben program. In veš, kakšna, ne vem, če sem prav izrazil, kakšna stigma je okrog tega. Ne? Bla. Bla. Še večja. Ja, ne? Bla. Ja. Se pravi, ti, če si padel letnik, si bil kot tako malo izobčenec iz družbe. A ne? Ja. In jaz sem v bistvu padel letnik in sem neke določene privilegije doma zgubil. Ne? Se pravi, žepnina odpade, izhode odpadejo, od stare mame poslušal same kritike, dolgo, dolgo let. Veš, cela družina te tako malo gleda, ti si pa ta prv v družini, kaj pa... Pado. Ja, sploh, če primerjaš z Jerryjem, ne, z bratom, ja. On je bil vedno odličnak, pa tako, kar se šoli tiče, zelo priden, pa tudi faks, pol naprej, ne, jaz čist kontra bil. Zdaj, veš, pač pojedel sem celo pamet tega sveta in sem šel malo po svoje, ne. In ker šole nisem naredil, sem skozi poslušal, ja, brez tega pa ni nič, ne. Ker brez šole pač ti si nikoj ništa. In zato je bilo tako malo nastavljen, kakor da mi ne uspe, plus to, da sem se lotil take, bom rekel, dejavnosti, ki ni kazala neke prihodnosti. Ne? Se pravi, za 5 evrov pucaš avte doma. Okay. Če dvigneš ceno, jih pucaš doma za 10 evrov. Kaj pa zdaj? Zaslužiš 60 evrov na teden. Koliko je to? To ni nič. Pa tudi nasplošno je pač tako, ne? Pozim ne moraš v zuni pucati avto na dvorišču. Se zato sem pol tudi neke službe iskal, pa tako, ne, ampak še dobro, da se ni razpletal drugače. Ja, daj me pel malo nazaj v te občutke, ki si se počutil konstantno, verjetno tudi malo tako, da ti bo vsak neki hotel pamet soliti zaradi tega, ker ti šole ne delaš dobro, a ne? Ker si ti padel. Kako si takrat ti to situacijo gledal, pa kakšen je bil tvoj samogovor iz vidika, kako si ti to, kar ti je okolica govorila, handlo? Jaz sem v bistvu imel en tak mindset, pač verjetno, kakor vsak v tistih letih, kva boste vi meni, ne? Kva ste vi meni pametni? Se jaz vem, kaj delam, ne? Jaz se še spomnim, da sem staršem rekel, ej, sam zaupite mi, jaz bom sfuru to. 3 dni kasneje po vpadu letnika, veš, pač. Veš, kakšen je to tako drugač? Takrat je bil to kar stresa, ne? Ker misliš, da se tebi to ne more zgoditi. In je to kar stresno. In poslušal sem se vseh možnih litanij od vseh. Še leta kasneje, kakor ne vem, ker sem bil star 21, 22 let, ti, a ne bi mogoče ti pa šel nazaj v šolo dokončati, ker nekaj rabiš. Ja, ne. Bom jaz se zvozil brez tega. Ne? In takrat kot mulc, se v bistvu, bom rekel, nisem preveč obremenjeval s tem. Bilo je, ko bom rekel, stresno, ne, sploh za tista leta, pa kaj to pomeni na splošno v družbi, ampak najem, jaz sem tudi na splošno v tistih letih bil zelo tak. Briga me, kva si vi mislite, jaz bom to naredil pod svoje. Pa nekako je šlo. No. To mi je bila ful dobra izkušnja v bistvu. Si se pa zavedel, da je samo na tep, kako boš zdaj ti na to situacijo odreagiral? Ja, sem itak, da je samo na mene. Ne? Ker največji problem je bil v bistvu to, da jaz, ki sem padel letnik, sem pol hodil še enkrat do tretj letnik, pa četrt ga nisem dokončal, tako da do mature sploh pršel nisem. Šit, stari. A veš? Ja. Ampak meni se zdi, da v bistvu tist na konc smo se imeli to kluštar, mi smo, to smo žurali, to je bilo vse možno. In z isto družbo smo ga, bom rekel, sral, ne? Ampak vsi so zvozili, jaz pa ne, in sem bil uno, fuck, men pa ni ratala, ne. Ampak na koncu sem v bistvu sam pri sebi si rekel, ja, le, jaz sem šel čez celoten ta mučen proces srednje šole plus še en letnik, kar je zelo tak zanimiv eksperiment, bom rekel, ne. Kaj bo pa zdaj men ta papir doprinesel? Ker jaz sem se skozi malo zanašal na to, da karkoli se zgodi, bom jaz lahko delal pri fotru v firmi, ki se ukvarja z gradbeništvom. In to mi je bilo, bom rekel, tak safety net. Ja. Če tega ne bi imel, bi verjetno drugač
zvozil zadeve. Ne? Zdaj sem tudi delal pol pri njemu. Mm. Sem videl, da to definitivno ni zame. da mi to ni všeč. Ja. A bi rekel, da ti je to tudi pol, ko si začel ratvati bolj uspešen, bom rekel, v tem, kar delaš, se pravi avtokozmetiki, a ne? A je bil to nek tak chip on the shoulder ali pa neki tako, zdaj imam pa jaz priložnost, da vam dokažem, da sem sposoben? Ja, valjda. Si to začutil? Jaz sem vedno chip on my shoulder. Ja. Vedno in povsod, kamor pol grem. Ja. Od športa naprej. ja. So skup igrala, točno, ja. Tudi mi dva, ne? Ja. Bratovčina srebrnega sokola. to so bila najlepša leta, stari, ja. Ja. Ja, imel sem nekaj za dokazati, mogel sem nekaj dokazati. Mm. V bistvu, tako je, ne, vedno pravijo, da tist, kaj doma, je zmer najslabši, zato, ker vidijo, kaj točno dela. A veš, in jaz sem bil skozi doma, jaz sem še zdaj na istem mestu doma in tam tudi delam. In kadarkoli sem bil, pač kadarkoli sem jaz delal, so me vsi videli, ne, ampak še raje so pa videli, da jaz ne delam. A veš, sploh ta stara generacija, ne, pa stara mama, ja, se ni nič delo dost, ne. Ja, ja. Jaz sem pa noter, ne vem, kaj ustvarjal na računalniku neki. Ja. Ali sem, ali pa nisem, se vsem, vsi točno vidijo, kdaj jaz ne delam. Ja, zato sem se mogel skozi dokazvati, ne. A si opazil to? Kaj? Te poglede, te komentarje, ja? Naposlušal se tega, veš koliko, ogromno. Pa zdaj, ker nazaj pogledaš, a misliš, da ti je to koristilo? Ali... Ja, valjda. Ja. Ja, ja. A veš, nekaj je na tej, bom rekel, ta stara šola in te starejše generacije, malo bolj konzervativne, a ne? Mhm. Tle je zelo velik uporabnih in dobrih stvari za vse, a ne? Mm-hmm. Ker jaz se čas tako zase rečem, da sem jaz en star konzervativen foter, ker imam določene poglede na stvari take, a ne? Ampak dejstvo je, da pač enim stvarem se ne moreš izogniti, a ne? Mm. Zanimivo. Ta chip on the shoulder, a ga še zmeri čutiš? Vedno manj. Zato, ker v bistvu se mi zdi, da se ne rabim več nobenemu dokazovati. Mm-hmm. Pač jaz sem, najem, se imam vse, kar rabim v življenju. Mm. Večkrat pomisliš tudi na te stvari, ki jih že imaš tako. Mislim, imaš kakšen proces v lajfu, ki najme se recimo zjutraj se zbudim, pa prvo pomislim na te stvari, pa grem čez afirmacije iz vidika, da se pač zavestno spomnim, na vse lepo, kar imam. Jaz v bistvu teh orodij ne rabim in jih ne uporabljam. To so te malo bolj moderne. Zdaj, še sem star konzervativc, ne? Ja, ja. Ampak je tako, ne? Jaz delam sam 8 ur minimalno na dan in imaš zelo velik časa, da se sam s sabo pogovarjaš. In meni vse te stvari so meni jasne, kaj jaz imam, pa da so vse te stvari en velik privilegij, a ne? Kako pa bi rekel, da se je ta dialog notranji, ki si rekel, da se sam sabo dosti pogovarjaš, a ne? Ok, neki so podcasti, da imaš ti z animacijo, ampak ki se pogovarjaš sam sabo, kako se je ta dialog razvil čez ta leta, ki so bila povezana s tem, da si si dokazal oziroma drugim dokazal, da si sposoben nekaj naresti sebe? Zdaj tako, se mi zdi, so mi včas misli ful bolj begale. Ker sem imel neke, bom rekel, želje, pa ideje, pa skos malo neke slabe volje ali pa negativnih misli, zakaj nečesa nimam, pa to bi rad imel, pa to, ki si prej rekel za mlade fante, a ne, da malo preveč razmišljajo. Včas je bilo veliko več tega, pa ko greš čez določene stvari, se pa vse te, bom rekel, nepotrebne misli malo sfiltrirajo. Ne? In ta notrni dialog, ki ga imam zdaj, je v bistvu, ne vem, to je meni neke sorte meditacija, veš, jaz se zaprem dol v delavnico, dam noter slušalke in jaz sem v svojem svetu. Ne? Mm-hmm. In
težko ti rečem sploh, kakšen je moj dialog, ker mi gre toliko stvari čez glavo, ampak več ali manj je to tako. No. A bi rekel, da takrat sploh, ko ti padaš noter, po domač povedano del, ne, ker je zelo tak del specifičen, da ti vsako špranjo spucaš tako, kaj je treba itd. v avtu. A bi rekel, da takrat sploh obstajajo kakšne misli ali da bolj, kaj ne, sam greš? Sam grem. Ampak tako je, ne, mislim, odvisno, kaj se dogaja izven tega, okrog mene. Ne. Ja. In teden nazaj sem me povabil na podcast, jaz sem imel zadnji teden, vsak dan 10 ur podcasta v glavi. Sam sabo. Ker sem se sam sabo pogovarjal. Ne. Veš, kaj hiter, kaj dobiš povabilo na podcast, ne, hiter v bistvu malo podvomeš v to, če imaš kaj pametnega zapovedati. Imposter. Ja, in se v bistvu tako, malo se sam sabo pogovarjam, razmišljam o stvarih nasplošno, ker itak je tako, ne, tvoj dan se začne popolno, ful dober, ful se super, pa pride neka stresna situacija in gre ta pogovor čisto drugo smer. Ne. Rešovanje te težave, karkoli pač pride. A si, ker si razmišljal v podcastu, a si na kakšno tematiko v glavi naletel, ki si upal, da se jo bo dotaknila? Točno to v bistvu, kar zdaj govoriva. Ne. Ja. Ampak vse mislim, da bo še prišla tudi do ostalih. Ja, itak. Ena stvar, ki sem jo jaz pomislil, ne, jaz si zelo pustim zdaj ta proces, preden gost prije na podcast, da je zelo tak easy. A ne. Ne razmišljam preveč, ne pišem si zadev, mogoče kakšno istočnico, da kaj ne pozabim, ampak instinktivno vem, kam bi rad šel s človekom, pa pač pustim njemu, da me malo pele čez svojo zgodbo, a ne? To je to, kar hočem slišati. In pri tep, ne vem, koliko boš hotel o tem govoriti, ampak ti bom pustil, pač čist prosto. Najlepša stvar, ki se je meni zgodila s tabo in tako najlepši občutek, ki sem ga v življenju začutil v tvoji družbi, je bilo, ko sem prišel enkrat k tepu delavnico in si mi dal pero roke in si mi rekel, fotr bom, a ne? Če boš želel povedati backstory, zakaj verjetno je bil ta moj občutek tok močen, super, drugač pa tudi v redu, ampak jaz sem bil takrat tok vesel zate, ker ne vem, če sem do te točke bil že za nekoga, ki ni bil ali moja žena, mama, oče itd. Tako pa, če res iz dna srca sem bil tok vesel, da se je to zgodil, ker sem bil zraven tudi v tem procesu, ker se to ni zgodilo, ne. Tako da mogoče, kako si šušti čez ta proces, pa če lahko daš malo konteksta? Čez proces nastajanja vsega skupi. Ja, odvisno zdaj, v kjero smer hočeš to napelati? Jaz govorim v smeri, da so to stvari, v katerih je po moje zelo težko govoriti. In so to stvari, ki vem, da se dotaknejo ogromnega števila ljudi in da ko se ti enkrat zgodi to, si šuti čez nek proces v glavi, ki marsikdo ni šel. Pa bi rad malo to stvar razumel, ker te nikoli še nisem niti privat vprašal, kaj točno si takrat čutil, pa kako si handlil te zadeve. V bistvu jaz, če pomislim za nazaj, pa tudi takrat si jaz nisem sploh pustil, da kar kol pride men do žuga. Se pravi, govoriva o tem, da imaš težave pri tem, da ustvaraš novo življenje. Ampak mislim, da je tle največja težava, kako to hendlati, ker ženske to čist drugače dojemajo. Ne? Njih se to zelo tako dotakne. Njim je to, bom rekel, biggest thing v življenju. In jaz v bistvu, tako je, ne, ok, bova imela otroka. To je fakt bil, mi da sploh nikoli nisva podvomila v to. Jaz nisem nikoli podvomil v to, ampak žensk se to dotakne na drugačen način in meni se zdi, da kar sem jaz dober zvozil, pa moj ta proces je bil, da sem bil res nepopustljiv steber, če se to smiselno sliš,
svoji ženi. Mm. Ker one to rabijo. Ne? Meni se zdi, da mi biološko nismo tako naravnani, da se nas to tok dotakne. Mm-hmm. Tudi sam bom rekel porod, pa to materinstvo, pa to pač moški smo, bom rekel, drugač stvari vidimo, pa čutimo. Ne? Mm-hmm. In predvsem se mi zdi, da sem bil jaz tle v tem procesu zelo močen, ker mrz kdo mi je tako rekel, ej, lej, se če rabiš pogovor, se lahko pogovorimo, se rekel, ne, ne rabim. Mm. Ne rabim se o tem pogovarjati, pa ne zato, da bi tlačil vase, ampak s tem, ki bi se jaz o tem pogovarjal, hiter dobiš od sogovornika, kako joj, kako se mi smiliš, pa se ti to dogaja, pa daje ti, ja, a si probu to, a si probu uno, a ne, ne, jaz se tle sploh nisem videl kot žrtvo, a ne. Mm. Jaz tle nisem bil, pač, ne vem, nisem si pustil sploh, da bi podvomil, da se karkoli ne bi zgodil. Hmm. In tudi na koncu je šlo vse v bistvu gladko, brez zapletov. Ne? Ja. Se pravi, mi dva, to je zanimiva zgodba. Ne? Dve leti je trajal, da sva prišla do tega, da greva na umetno oploditev. In ko sva zvedla za datum, kdaj imava to, sva blokirala trip na Lanzarote. In ko sva prišla na Lanzarote, so se malo čudne stvari začele dogajati, že tam, in ko sva prišla domov, so v bistvu zvedla, da je Urša noseča. In je to, le, malo mi gre kocilja po konc. Tok dober dan, veš. In sem si prav rekel, evo, no, zato nisem hotel dajati big deala na vse skupaj, ker sem vedel, da prej, kaslej se bo to zgodilo. Ne? Ker doskrat je mogoče faktor, že sam ta pritisk na ženskah, da v bistvu malo zabrem za vse to skupaj. Ne? Mi tega pritiska nimamo. Mm. Da sploh ne vem, kakšni so to občutki. Jaz ne vem, kaj gre moji ženi, kaj je šlo takrat po glavi. Sam pač vem, da je bilo zelo veliko slabe vole okrog tega, pa zelo veliko enih pogovorov, ampak pač drugače to doživljamo. Ne? Kakor tudi zdaj drugače doživljava vsak po svoje to, da sva starša. Ne? Mm-hmm. Jaz tudi, ker sem šel čez ta proces z, sam iz tega vidika, ne, ko sva se začela z Ano pogovarjati o otroku, pa to, ne, sem videl, koliko enega strahuje na strani ženske. In potem sem ko pomislil, sam res stari. Pač tebi se telo spremeni, ne, ti imaš bitje vseb noter. Ne. Tako, to je nerealno. Hormoni, življenje se ti pač, res za njih se res življenje bolj spremeni, ker za nas, ker one res se ne morejo ločiti od tega bitja, ne. Mi še zmeri, dobro, pa naša generacija ali pa taki moški, ki smo mi dva, hočemo biti zraven, ne? Hočemo pomagati, hočemo dati temu otroku že zelo zgodi in svoji ženi itak stati ob strani že prej en pride. Ampak čist iskreno, ona je dost, da otrok preživi, ne? Sam moški ni. Vsak dan na to pomislim. Ja. Da kaj bi ta otrok brez svoje mami, mm-hmm. pa kaj za hudiča bi jaz sam s tem otrokom, ker meni je to pač mission impossible, jaz ne vem, pač, veš, mi dva z Uršo sva skupi že 12 let. Mm-hmm. In zanimiv, kako na tej točki dobiš čist en drug pogled, v svojo ženo, ki jo poznaš že 12 let, mm. da je to v bistvu super ženska. Ne? Mm. Da je vsaka ženska, ki rodi, pa ki ima otroka, je super ženska, ker to je nekaj neverjetnega. Ne? Mm. Tudi sam porod, pa te stvari. Ja. To je, ne vem, no. Ja. To je taka izkušnja, da dol padaš in jaz še zdaj ne morem verjeti, kako je to sploh možno. Ja, in kako koliko pomaga to, da samo si tam, ne? Da si zraven, ja, tako, ja. Ne da nekaj narediš, ker mi imamo skozi kot moški občutek, da moramo nekaj materialnega narediti, da smo koristni. Ne? Ja, moraš dati nekaj na mizo. Ja, ti ja. Si pa kle v situaciji, ki dejansko sam že svojo prisotnostjo, pa to lažbo, pa bednimi pogobo, forami. Pa bednimi forami, ja. Porodnišenci. Stari, ja, veš, ker to po eni strani itak s temi bednimi forami, bolj kaj ne svoj strah, pač kažeš, a ne, ampak... Ja, pa sem pa kec, ti kaš na sestr, tako, ta ti je parata. Ja, se to, ja. Ampak tako, ko vidiš enkrat to, čez kaj grejo,
pa si sam tako, jaz prva stvar, ki je bila, jaz sem Anji sam rekel, jaz sem tako ponosen na te stare, da si to tako sfurala, veš. Tako, ni samo omnevno, da gre vse smooth in v tistem trenutku sem čutil res eno veliko hvaležnost, pa se pol tudi spomneš, pa ljudi, ki so mi rekli, da ne more imeti otrok, pa to, a veš, in si v tisti situaciji tako, ne uno, kuk sem vesel, da jaz imam loh, a ne, ampak sam tako, lej, kvačeš lepšega, a ne, ker videti te male stvari okoli sebe, ker ti življenje delajo v tistem trenutku popolno, ne. In koliko nima to nobene veze z tvojim statusom, z tvojo plačo, z tvojim avtom itd. Ne? In te toliko potegne v trenutek noter, ne? Sploh porod, ne? Tam ni drugo ne obstaja, tam, ti si tam in to je to. Ne? Kje je? Ja. A sta bila dolg noter vidva? Cel dan, 12 ur. Pizda, lepa. Ampak nama je prav pasal, ker smo imela sobo zase. Okay. Tako, a veš, v bistvu so, ni bilo uno, hej, moramo roditi, puf, greš roditi, panika, ne. Ampak je bilo tako, hej, mi doma v bistvu cel dan načil zase. Ok, je res, da ti rojevaš v bistvu praktično cel dan in se matraš, ampak jaz pa tlele malo gledam lahko čez oken ven, pa hodim scat na 5 minut, ko sem toliko nervozen. Gledal sem, vem, da je bila ful nevihta, jaz v zuni gledam, kako streho meče dol s porodnišnice. Oh, ej, ušak, škoda se v zuni dogaja, ona pa tam, ja, veš. Ja. Ampak je bil tak cool dan, prežgala sva si lahko malo muske in sva imela tako, v bistvu res pol ceneš ta zadnji dan, ki si sam, ki nisi več družina. Mislim, ki si zadnji dan, ki si samo partner in še nisi družina, no, tako. Ne, ful lepo, da si tudi že pred tem bil steber zraven, bil to, kaj treba, ne, to tako. Tam nimaš noben monet za dokazati, tam sam slediš temu, ja, kar ti veš, da je prav, a ne. V bistvu v porodni sobi si ti samo na poto, če tako pogledaš. Tako ti pravijo, ude, ja, babice. Ja. Neč koristen ga ne boš naredil razen to, da si tam, ne. In to, da si tam, jaz si ne predstavljam, kako je to bilo, ker so bom rekel, naši starši, pa stari starši, to pač ni bilo tako. To je dec doma čakal, da so ga poklicali. Ja. Rodili smo in to je bilo to, ne? Ja, mislim, to je tudi ena stvar, ki se mi zdi, da jo mi kot moški zdaj tudi rabimo od ženske slišati, ne? Da pač, da vidijo tudi one, kako mi pomagamo, ne? Saj meni je to pomembno, veš, ker mi na vzven nekako zgledamo močni, pa uno, pa to je samo umnevno, ne, se ti itak si dec, pa uno gor do tretje. Ampak nekom z dneva smo tudi mi, stari, eni mucki, ki rabimo slišati. Ja. Mi smo samo otroci ujeti v telesu 30-letnika, ne. Ker je zdaj tako, ne, sej opažaš verjetno tudi pri prijateljih, ki imajo otroke, ja. Da se malo ta trend spreminja, da so tudi očetje ful prisotni pa ful aktivni. Ne. Ja. In lih dono sem en podcast poslušal, da to pač nam ni toliko naravno in da zato, ker nimamo tega materinskega čuta, toliko razvidga, je toliko težje biti dober in prisoten oče, starša, ne. In se mi zdi, da vsake toliko časa sam rabimo takole, da nas en malo potrpla, pa reče, ej, dobro ti gre, a ne? Bravo. In tega se mi zdi, da je ful premal. Ja. Ful premal govorimo mi, fotri, med sabo, ne? Da ni to sam jamranje, pa jaz pa ne spim, pa to pa uno. Ampak, da se mi tako malo pogovorimo o tem, kako sploh hendla te situacije, ker se smo vsi v bistvu enkrat prvič fotri, ne? In kar avtomatsko se pričakuje v tebe, da boš skendel stvari tako, ko se zagreja, ne. Hmm. Ampak, veš. Ja, pa malo pozitive, a ne, iz vidika, da ni nič narobe s tem, če ti gre dober, a ne. Veš, neka taka stigma, včas je bila po moje še večja, je bila uno, da če už pa ti rekel, ej, men gre pa dober, a ne, se pa en najde, ko rekel, dej, kva prbijaš, a ne, itak vsi vemo, da ti ne gre, a ne. Ali pa, veš, tuk večkrat grejo ljudje v to, da kao, ja, noč ne spimo, to uno gre na robe, to gre na robe, tretje gre na robe. Sam boh ne dedo, kdo misli, da si boljši od njega, ali pa ne vem, nekaj tazga, ne. Ta neka primerjava, spoh ne znam opisati, ampak veš kam mislim. Se zdi, da šele pol, ki se začne z otroci, da se pol šele začneš, da se začnejo ljudje primerjati, ne. A veš, pulenih tekmovanj. Moj pa to, moj pa una, ne. Se mislim,
Vse so že prej te primerjave posota, ne, ampak, a veš, moje pa, a ja, veš pa še na hod? Moje pa že prej hodil. A ja, to pa še ne zna, moje pa že, a ne. Ej, to je ful drugač taka tema, velik zapovedati. Ja, jaz se lahko poveš, če hočeš. Jaz sem hotel samo to pripomeniti, da, a veš, kaj ene ženske stare, ne vem, saj jaz jih poznam par, ker so, tako sploh jih nisi opazil, dokler niso bile mame, ko ni jih bilo. A že ono, tiha miš, srednja šola, una sošolka, ki pač še zdaj se ne spomniš točno, kako je bilo ime ali nekaj. Pač, ki se niso hoteli spostavljati, bili so tam zase. In pol postanejo mame in kar naenkrat one zacvetijo. Zacvetijo, ja. Zdaj imam pa jaz namen o tem življenju, ne. A si to opazil pri komu? Ja, zelo velikrat. In v bistvu nič ni narobe s tem, ne. Ja. Ne vem, na kjero noto si hotel zapeljati, ampak nič ni narobe s tem, ker enim pač je to poslanstvo, ne. Ja, ja, ja. To sem mislil izpostaviti. Ja. Koliko enim dejansko to pomeni, da dejansko pol kar naenkrat življenje ima smisel. Iz vidika, zato sem kle. Ja, zdaj pa življenje ima smisel, ne? Ja. Ampak jaz ne vem, jaz pač men, zame imelo tudi prej življenje smisel. Mm-hmm. In tudi pol, mislim, da sem enkrat celo debatiral z Uršo o tem, kaj pa, če ne bo mm-hmm. ratala, ne? Mm-hmm. A bi posvojila? Ne vem, v kjero smer bi šla. Jaz sploh nisem podvomil to, da ne bo. In sem rekel, ne bo sploh pogovarjal o tem. Ja. Pač, ampak ne, se imaš veliko različnih metod, pač kako, zdaj, se veš, moderna medicina pa to. Uh-huh. Ampak lej, se pač najdeš druge stvari v življenju, s katerimi v bistvu, bom rekel, samega sebe osrečeš, a ne. Hmm. Veš, ker lej, se je realno, življenje pred otrokom pa po otroku je zelo različno, a ne. Prej pač imaš ves ta čas na razpolago s partnerjem, lahko hodeš okrog, lahko greš na potovanje, lahko počneš, kar ti paše, žuraš, družiš se z vsem, pol je vse prilagojeno otroku, a ne. Saj pač zdaj po mojih izkušnjah v dobrem letu, a ne. Vse je prilagojeno otroku in vse boš naredil za tega otroka. Hmm. Nič ti ni problem, saj meni ne. In meni se zdi, da pač tako mora biti, ne, če hočeš dati nekaj dobrega od sebe. Ne. Mm. Kako se je konkretno tep pa to, kako se ti življenje spremenil, ko si dobil otroka, ne, pa glede na to, da imaš tako delo, da moraš biti fokusiran itd. A te uvera, kaj to, mislim, imaš vmes ono občutek, da bi mogel biti drugje, ali še zmeri se lahko spustiš v delo, pa sfuraš do konca, pa pol posvetiš čas otroku, ker veš, da bo pač verjetno mama pohendljala do takrat. V bistvu na začetku, dobro, ker se itak zaključi ta pravljica s porodniško, početovsko, ne, tiste en mesec, ko sem začel delati, mi je bilo toliko krivo, da moram jaz delati, gore pa otrok. Hmm. Otrok, ko v bistvu samo spi, pa je, ja, ja. Pa tebe dejansko sploh ne rabi. Ja. Samo mami rabi. Je bilo meni krivo, da nisem mogel tam sedeti, pa je gledati pa malo tako po nosku, ali reš tluška. Pol pa nekak s časom sem v bistvu, bom rekel, to upelil v svoj ritem dela, službe in življenja. Ne? Yeah. Ampak je itak tako, ne? To je privilegij, da jaz lahko delam doma točno 7 sekund stran od stanovanja, ne? Po stopnicah dol, po stopnicah gor. In jaz, ki imam čas 5 minut, pridem gor pa malo. Tako si snaredil, ne? Ja. In to, dokler je bila Urša na porodniški, ja. Je bilo težko zahendati. Ne? Veš, lep sončen, pomladen dan, ej, čau, mi dva greva malo vozičkat, malo na sprehod, jaz pa tako, fuck, jaz moram delati. Ne? Ampak sem ugotovil, da v bistvu tok fokusiran in tok efektiven še nikoli nisem bil, kakor sem pač zdaj. Je v kakšnem smislu? Iz vidika efektiran pa fokusiran za delo? Ja. Ali tudi za ostale stvari? Za vse ostalo tudi v bistvu za mene. No? Ampak tako, zdaj pač, ja, veš, zdaj kar naenkrat je, pač prioritete so druge, a ne? Mm. In jaz sem z delom veliko pretiraval. Se pravi, sem bil sposoben delati od 7 zjutraj do 9 zvečer, ker
In tako je tako, kaj bom pa drugega počel. Pismo stare. In zdaj so prioritete druge in je tako, ok, daj to, kar imam za narediti, bom naredil čim hitreje, kar se da, brez da v bistvu zgubi 1% kvalitete dela. Ne? In vsaka pauza in vsak prosti čas, ki ga imam, ga probam izkoristiti za to, da malo da sem tudi malo bolj prisoten pri otroku. Ne? Se to se pol z vrtcem malo spremeni, ampak pol, kje pa vrtec je pa tako, ok, od takrat do takrat Tamare ni. Jaz moram takrat narediti maksimalno, kar se da. Sej sem, pa kje pa malo potegneš, pa ne vem, zanj sem šel 9 do 11 zvečer dol delati, zato da pač smo lahko normalno spelali dana. Ne? Ker ni to sam malo luškano, pa malo se gre, ampak pridejo tudi obveznosti zraven. Ampak se mi zdi, da tak fokus, ki ga imam zdaj, pa toliko efektiven, ki sem zdaj, nisem bil nikoli prej, pa tudi moje misli, kaj se v glavi dogaja, so veliko bolj čiste in smiselne zaradi tega, kar se je dogajalo. Ne sam zaradi otroka, ampak v zadnjem dobrem letu. A je še kaj tazga, k... Ja, zdaj v bistvu je bilo kar pestro zadnji let, pa pol tako par takih stvari, ki so se me malo dotaknile. Ja. Se pravi, en let pa par mesecev pač se ta mala rodila in pol itak, veš, to itak je naživa pravljica. Ne? Vse se okrog tega vrti in si na en tak nevidezni prestol, pa krono si daš na glavo, ful dobro. Ne? Pol pa v bistvu ne dolg zatem je stara mama umrla, čist, bom rekel, nepričakovano. Ta soseda, ja. Ki nas je vedno prišla pogledati. Ja, ki je bila v bistvu zelo tak, bom rekel, stebr družine. In pol ta, pol to shendla, to v bistvu jaz se spomnim, da sem letel gor v Hurši, z mamo nekaj ni v redu, a ne? Pa posledično pa če je mama je umrla. Uša pa dojita malo in prav jaz sploh ne morem nič, sej, a veš, čist si čustveno, ne moraš sploh tega shendlati. Ne? In pol nekak ja, se je to zgodil in v istem tednu par dni kasnej, 5 minut prej sem jaz začel tečaj, ta predavnje, ki sem imel za 10 ljudi, mene kliče tašča, še njena mama umrla, se pravi, še duše stara mama je umrla. Je tako, kva se dogaja? Ne? In ta emotional roller coaster, ki ga imaš, itak imaš otroka, pa si najsrečnejši na svetu, in zraven se pa take stvari dogajajo. Ne? Pol pa zdaj nedolg nazaj v bistvu mene je to ful prezadel, mene take stvari ful prezadanejo, to, ki so bila vsa ta neurja pa poplave. Ne? Meni se srce trga, ko gledam, da ljudje pač zgubijo nekaj, za kar so delali cel življenje. In to dokler skrolaš po Instagramu pa po Facebooku, si tako, oh, fuck, kaj se dogaja, ful beta, ne. Pa se je pa to zgodil pri sorodnikih, da jim je poplavilo v bistvu celo kleta, ne. In pač ok, gremo pomagati in pol vidiš tam dejansko, kaj da bi stopil v vojno cono, ne, ok, eno hišo je poplavil, to je cel naselje poplavil in jaz sem kaj noter prišel in sem bil kar tako, kaj se dogaja, to zgleda kaj vojno, vse je bilo rjav. Jaz se spomnim druge barve, kar rjave, ne. Ko sem prišel dan, sem se kar zjokil, ko je bilo tako, kva se je zgodila. Vmes sem imel pa en bolan avto v garaži in nemoteno je to mogel iti naprej. Ne? Sploh ne moraš v bistvu tega sprocesirati. Ne? Po pa itak, v bistvu ta, sem rekel, emotional roller coaster, ta mala gre v vrt, to je tudi eno tako posebno obdobje. In pol nedolg nazaj smo pa še nepričakovano kužata zgubala. Ne? Bolj ta. Ja, in je tako, ne vem, ampak spomnim se, da par dni potem sem si prav rekel, jaz nisem še nikoli imel toliko čiste glave, kot zdaj. In ful zanimiv, kako ta vsaka taka stvar, se je vmes bile še druge stvari, a ne? Ne lih take, bom rekel, toliko dramatične. Čeprav to niso bile dramatične stvari, to so bile stvari, s katerimi se ljudje soočajo vsak dan na življenju, sam pač jaz mogoče ne hendlam teh stvari najboljš, pa so me vse te stvari zelo prezadele, ampak pač moraš iti naprej in moraš se nekaj naučiti iz tega. Ne? Kaj si se naučil? Ne vem, da pač... Ten je že rekel to na podcastu, ampak da se treba zavedati, da je to vse minljivo.
Ne vem, kdo je to rekel, ampak... Zna biti Turk. Možno, ja. Ali pa Jerry. Ali pa Jerry, ja. ja tvoj brat. To bi si mislil. Ja. Vse minljivo, nič ni samo umevno. Treba je cent to, kar imaš. Treba je v bistvu uživati v, z ljudmi, ki jih imaš okrog sebe, v stvareh, ki jih rad počneš. In treba se zavedati, da vse, kar imamo, je velik, velik privilegij. Eni še tega nimajo. A veš, to, da mi dva tle sediva. Ja, ne govora. Ni sploh debate okoli tega, mislim. Sej, ki ti enkrat, jaz mislim, ti smrt zelo odpre ta poglavje lajfa, da malo dojamaš, da karkoli drugega se ti zgodi, you can fix it, a ne? Lahko popraviš, vse je v redu. Ker enkrat smrt potrka na vrata, je pa tako, in kao zdaj, a ne? ne moreš, vse lahko, sam tega človeka ne moreš nazaj dobiti, a ne? Ne moreš mu to reči, ne moreš mu, ne moreš ga objeti, ne moreš mu sešti roko, nič ne moreš, a ne? Sprejmi. In te nauči ogromno enega sprejemanja, pa to, kar si rekel, zavedanja, da tist, kar imaš, cen dokler imaš, ker lahko jutri nimaš več, a ne? Ja, vse je v bistvu nekaj časa nazaj je en v bistvu znanc, čist ne vem, kaj je bilo, ampak pač zaspal je, umrl je. Mlad ali? Mlad mojih let. Ja. In mi je bilo grozen to v bistvu, pa se nismo družili, poznali smo se z basketa, ne, ki smo mulcijska basket trenirali. In to je bilo v bistvu prvič tako, da en mojih let, da se je to zgodilo in takrat to malo na realna tla postavil. Ne. In točno vem, da sem si takrat rekel, evo le, kaj če bi jaz neko brezvezno zamero kuhil do njega? In takrat sem si rekel, evo, do nobenega ne bom kuhil nekih zamer, ker se ne splača, star. Veš, kaj en te nekaj užalil, pa nekaj, ne vem, kaj je bilo, neka scena, verjetno zelo banalna, in ti zdaj kuhaš neko zamero, pa govoriš čez njega, pa take stvari. In pol čist po nesreč se nekaj zgodi, in ti moraš poživeti s tem, da si bil ti bad guy. In sem si rekel, ne bom tega delal in v bistvu, če sem imel kakršno koli tako zamero, sem jo tist dan, tist moment pač spustil, ker se ne splača. Včasih je dober pomisliti točno na to, a ne? Ko če ta človek jutro umre, a sem jaz pač gut ali sem idiot, a ne? Ker velikrat si kar neke zgodbice ustvarjaš, pa so tukaj neke primerjave, pa neko sovraštvo za brez veze, a ne? Pa to ne sam tako na nekih poznanstvenih nivojih, ampak v familiji, a ne? To, kar slišiš te zgodbe, pa kar prije do dediščine, pa, a veš, kar slišiš kakšne te zgodbe, kar se je cela familija skregala zaradi tega, kdo bo dobil, ne vem, stanovanje ali nekaj od nekoga, kdo si zdaj to zasluž, pa zakvaj on to delo, pa to. Jaz, kar to slišem, stari, en del mene je tako uno, kjer idioti, drug del mene je pa, hvaležen sem, da ne rabim tega doživljati, pa nočem jih obsojati, ker ne vem, kako je, če si v take situacije. Ne. Si ti lahko napolno stabilen, pa veš, kaj je prav, ampak če okoli tebe ljudje niso taki, kvaš pa takrat, a ne? Lahko si edin dober, lahko si edin poskrbiš zase, za svoj mer. Ne. Ja, nekak mora zmer pač ciljati na to, da si vedno najboljša verzija sebe. Ker edin tako mislim, da greš lahko umeren spati. Ful enih misli pred spanjem gre stran, ki veš, da si vse naredil za to, da pač je tvoj dan, teden, svet boljši, pa da je pač ljudje okrog tebe, da veš, da si jim dal pač največ, kar jim lahko daš. Ne? Se lahko pogledaš v gledalo, ne? Pa si rečeš, ok, I'm good. Ja, pa v sklopu tvojih vrednot, ne, da zadeva, da to, kar govoriš, to, kar delaš, to tudi si, da si točno to, kar govoriš, da si in to dokazuješ z dejanje. Jaz mislim, da je to najlepša pot do notranjega miru. Točno tako se strinjam. Ker notr imaš vedno en glasek, ne? Vedno je en glasek, ker točno veš, da ima prav. Točno veš, da ima prav, ker ti nekaj reče, ampak skos je nekak tam odzadi v tišini, ampak veš, da je tam in te mot. Mot te, ka veš, da ima prav. Bere časopis,
pa takrat, ki je treba, sam pripomni nekaj. Tako, ja. In jaz sem ful hvaležen, recimo, da je Ana, ne, žena moja. Ona je velikrat zame neprijetna resnica, ki jo moram slišati. Velik mojih nezavednih ali pa zavednih pa malo ignorantskih stvari, ki sem jih delal, je ona meni faco vrgla. Ko pač to delaš. In moj obrambni mehanizem je bil vedno glasen za popizditi, dokler nisem jaz začel dojemati pizda. Vse veš, da ima prav stari. Vse skozi ta glasek le, ki ti to pove, ali. Dej mal spust pa probi živeti mogoče na drugačen način in to je bilo, ne vem, 4 leta nazaj, 3-4 leta nazaj, ker sem začel to poslušati in od takrat naprej pač. V bistvu tako, ne, lih nedolh nazaj je bilo tako, da ne vem, kaj je bilo, nekaj sem ali rekel ali reagiral, eno sem nekaj pač rekel, ne, in je zmer je Urša tam, da mi pola, veš, kaj se sedeš po žurki v avto, ej, tole bi pa lohma, in sem rekel, pa daj ne mi tega govoriti, ker zmer vem, da imaš prav, ja. Pa zmer sem pol nase jezen in pol se obremenjujem, zakaj sem to rekel. Ne? In pol 7 let kasneje se to širaš, pa razmišljaš o tem, fakt, zakaj sem takrat unimo to foro prbal, ki je bila čist nekulturna. Ne? Taki stvari velike, ne? Ampak dejstvo je, da taki, ki sva jaz pa ti, pa verjetno tudi zelo veliko ostalih, rabimo take ženske, da ukrotijo malo ta ego, da vzgojijo malo tega otroka, pa da nas postavijo na realna tla, ker drugač bi bili čist pobazlani. Ja, ne govor, stari. V en ali pa v drug ekstrem. Se jaz zdaj ne govorim pobazlani, mi bi pa zdaj žural, pa droge, pa alkohol, pa ne vem kaj vse. Ne, ampak pač treba nas je malo prizemljiti. Ne? Ja. In pač, ne, to je samo še en privilegij, da imamo take ženske okrog sebe. Ne, res je privilegij in tako, mislim, to, da smo si sposobni stvari povedati, pa rešiti s komunikacijo, ne? To, da ti imaš občutek varnosti, da človeka lahko postaviš pred dejstvo, ki ga bo zabolela. Ne? Se ne vem, če tudi kontra, tudi ti nekaj tazga, kdaj poveš, pa izpostaviš, jaz si, a ne? In se mi zdi, da sam na ta način, ker mi so zelo oba ognjena karakterja, ne? Zelo, ona Levinja, jaz sem strelc, če ti to kaj pove, ne vem, če ti blazno velik. To bi zelo vesel, če ne bi tega sploh omenil. Je nekaj na tem, stari. In to pri nama je zelo velikrat pripeljalo do tega, da so bila soočena drug z drugim. In preko tega soočena sam s sabo. In je to vedno stopnjeval odnos na eno višjo stopničko, ampak ko se je to dogajalo, pa toliko neprijetno, stare. In te težke pogovore si upati meta, ne, pa ne bežati od njih, ali pa jih pod preprogo dajati, je ena lepa kvaliteta vsazga para, ki jo more negvati. In če ima kdo zapovedati nekaj, kar ga tišči, je prav, da ima na drugi strani nekoga, ki bo to slišal. In včasih rabiš biti sam slišana, ne. Včasih je dost, da je drug človek na uni strani, da ti reče, ok, te ne obsojam zaradi tega, kar si mi rekel, pa rekla, ne moram ti zdaj trenutno še pač dati tega, kar iščeš, ampak sem te slišal, a ne, že to je dost. In jaz mislim, da in Urša, in Ana, in midva, kle smo, smo sposobni te kvalitete poslušanja, ki jo marsikomu manjka. Ja, mislim se, v vsakem odnosu, če sta dve stvari, se pravi, spoštovanje, pa iskrenost, si rešil 90% problemov. Ne? Ostalih 10% je pa lahko kar kol, ampak veš, da se bojo sami razrešila. Ne? Pak mi dva že od samega štarta, težko tle komentiram, ker mi dva od samega štarta tako res, bom rekel, ful dobro sodelujeva. Ni bilo nekih, bom rekel, ognjenih momentov sploh. Jaz se ne spomnim, da bi se mi dva res tako, da bi rekel, počla, da bi lahko sploh komentiral, kako to hendlata, ne. Ker sva pač, ne vem, tako... Oba dosti zrela. Ja, pa kar malo sva narejena drug za drugega. Tako, ne, lepo, res, kakor se čizi sliš. Jaz sem rabil točno tako žensko, da me je malo, ne da me ured spravi, se jaz sem v redu, a ne, ampak da mi drži pač malo glavo nad vodo, a ne, ker jaz mogoče delujem tako, ja pa imaš podjetje, pa to delaš, pa on delaš, ampak jaz sem čist, doma čist bazlan, ne, jaz bi vse položence pozabil, nič noben dokument ne bi vedel, kje je,
Urša ima v bistvu dva otroka doma. To so take, mislim, smešne stvari, no, ki me prav vsak dan vprašajo, kako je možno, da to pozabeš. Ne? Pač jaz, ne vem, jaz tak pač sem in delam na tem in sem se ful zboljšil po rejnih stvarih, ampak še zmer sem samo otrok ujet v tem telesu. Ne? Nisi sam. Ja, ne, se veš, ne vem, vse nedolg nazaj je bilo, ej, dej ne z dol v garažo ta koš s perilom, pa mi gor prines, pač ne vem, ene vlažilne robčke. Ne. Ja. Jaz sem šel dol in nisem vzel koše s perilom, gor sem pa pršel s čipsom. In tako, pa bova gledala in ona mene gleda, a kva je s tabo model, pa je tako, a ja. In ker ti vedel, koliko nepotrebnih izletov gor pa dol po stopnicah jaz naredim v dnevu, je to nerealno. Ne? Stari, ti, v meni se iste stvari dogajajo, dej nuhi, no. Ne, jaz imam glavo včasih čist druge, no, čist. Ja, pa one me razumejo, da mi nismo sposobni, stari, tega, kar so one sposobne. Mene Ana lahko gleda serijo zraven, na telefonu je, ta malo doji, pa ne vem kva še zraven vse dela in ona vse točno ve, kaj se dogaja. Ja, ti pa ko mi serijo sploh hendlaš. Stari, jaz na uro pogledam vmes med serijo, pa ne vem, kva se dogaja. Ja, ja, ja. Ne vem, a je to res, a je kje dokazan, da je taka razlika med pozornostjo moških pa žensk, da so one to sposobne delati, ampak ta mit, kao, da moški ne more delati dveh stvari naenkrat, to je fucking res, stari. Ne, se jaz mislim, da je največji problem pri večini odnosov, mislim, na splošno je največji problem moški, ženske, ta relacija, da moški ne razumemo njih, kako lahko to shendlajo, ženske pa ne razumejo, da mi tega ne moramo shendlati. Ne? Ja, ja, ja. Veš, ti to je od nekde, kva gre pa tep po glava. Ne? Pismo, in jaz pač probam Urši dopovedati, da lej, napiš mi stvari. Jaz, ker sem prvič ta malo merko, jaz sem dobil PDF dokument kot navodila za uporabo enega aparata, zato ker ona meni lahko govori, ja, takrat ti daš mlekec, takrat to narediš, takrat to pa previd, okrog te ure približen je, jaz bi bil katastrofa po prvih 20 minutah. Ne? Pač mi rabimo guideline. Dej mi povej, eno slikce sem videl, ne imaš dal na Facebooku, kaj bi si dal iz Zadra, tam, ki je vikend, ki je na hladilniku naliman 50 listkov, Jerry izklopi toaster. A ja, ja. Kaj je to fora? Ja, Jerry enkrat pozabil izklopiti toaster, ki je dal nek toast peč, ta ne. Aha. In... Čak je dal je peč toast? Ja, in pol je malo zadremo, ne. To bi bilo lahko drugače res tragedija, se veš, da se take stvari dogajajo, ne. In da je fotar takrat pršel zjutraj dol in vse zakajen in čist noro, a veš, vse ne veš, aš najdu v bistvu mrtvega človeka. Shit, stari. Zvedi Jerry, a je, kaj je s tabo, tako, kva pa je, veš, kva pa je narobe. In od takrat naprej je pač fora s toasterjem in to je zdaj že, pa to je že več kot 10 let od tega. Pa to so moje fore, jaz imam za Jerry, a je tak zmer najboljše fore. Ti njemu v bistvu to delaš, kar Urša dela tep, ne? Ja, tako nekako. šala na stran. Resne stvari se pogovarjamo. Ja, zato tam zdaj vprašam na resna stvar. Na kva v življenju do zdaj si najbolj ponosen? V bistvu jaz zmer ločem te stvari na dve različne strani, ne? Nekaj moj personal life, nekaj pa moj biznis. Mm. Moj biznis je nekaj sorte moj drugi otrok in ga jemljam zelo osebno, tudi če to ni treba. In dejansko jaz živim za to, živim od tega in živim za to. Ampak personal side, osebna stran, da ne bo tvoja tašča jezna, ki je bilo že ne par for. Bravo. Sem v bistvu najbolj ponosen na to, da na ljudi okrog sebe. Zato, ker je to samo v bistvu sem ponosen na to, da imam take ljudi okrog sebe. Da spadaš med te ljudi. Ja, na ta način. Ja, pa tudi tako. Nase sem ponosen, ker očitno nekaj delam prav. To je eno tako malo potrdilo. Ok, te ljudi imaš okrog sebe, ker jaz tudi veliko prijateljev, ki jih imam že zelo dolgo. Ne? In smo šli že čez mrske in čez skupaj. Ne? Da lahko sem del teh ljudi,
in te družbe in družine in da se z vsem dobro razumem. Se pravi, in s prijatelji in z družino po tej strani, po uni strani. A veš, kaj dostkrat pride do nekih konfliktov. Ne? To, da sem lahko del tega, pa itak, a veš, otrok ti je največji ponos na svetu. A ne? Se v tej fazi, ja, se, kaj pa je ona dosegla, da si lahko ponosen na to, a ne? V enem letu. Ja, zanimiv, koliko smo zagledani vase, da v bistvu najrajš na svetu imaš osebo, ki je pomanjšana verzija tebe. Veš, koliko je to tako, ne? Samo všečno v bistvu, ne? Ampak to je nekak, ne vem, nekak sem najbolj ponosen na to. No. Plus en kup enih stvari, ampak to se pa že sliši tako, to je pa malo samo hvale, da si ti ne, ni panike. Ampak je dejansko tako, da sem ful ponosen na to, da vse, kar imam, sem naredil sam. Kar se pa posla tiče, biznisa, sem pa zelo ponosen, da je v bistvu dele teh 10 let firme je kar nek tak menik, ker sem se dolg pumpil za to, a veš, pa to pa prehaja pa 10 let, a ne. In sem ponosen na to, da sem to zvozil, tako, ko se zagre. Pa v bistvu na nek način, kot sem rekel za ljudi, ki jih imam okrog sebe, da imam na drugi strani pa take stranke, ki jih imam okrog sebe. Ker take stranke pridajo samo, če nekaj delaš prav. Vsaj jaz rad tako mislim, a ne. Da me tudi stranke v bistvu cenijo in spoštujejo. In so mi potrdilo, da v bistvu grem, da grem po pravi poti, a ne. In to mi je tudi v bistvu, bom rekel, največja pohvala, a ne. Se pravi, en pride do mene, ker je slišal nekaj dobrega o meni in reče, ej, ti si strokovnjak, nared, kar ti misliš, da bo najboljš, o budžetu se sploh ne bomo pogovarjali in ti pusti avto, ranga, kakršnega kol, in ti zaupa avto za en teden, da boš ti naredil korektno delo. A ne? To je meni največja pohvala, kar je lov, da bi ima. Ne? Ja, ker veš, da če bo prepuščen tep, da definiraš svoje renome, boš vedno zmagal, zato ker se vedno potrudeš po svojih najboljših močeh. To je full circle donga, ki si rekel prej, da če greš spat z mislijo, da si vse naredil, kar si lahko, ne mora biti razočarana, ne? Ja. To je pa samo način, kako si ti to dokazuješ v praksi. Ja, in to prvo, ko si povedal, ne bi mogel lepš povedati. A ne? Ker tle, ker renome v storitveni dejavnosti, sploh za tako, bom rekel, nadstandardno butično dejavnost, ki jo jaz upravljam, ker to je pač nadstandard, je zelo pomembna stvar. Sračunju jaz lahko en avto zafrknem, pa mi vse skupaj propade, a ne. In zato je pač treba dati zmer maksimum od sebe. Strinjam. Malo šali, kdaj rečemo zate, tukaj z ekipo, da si number one fan Underdog podcasta, ne? Ja. Malo šali, ampak jaz, ki te poznam dolg in si mi vedno izkazval podporo, še žena mi je zanč rekla Ana, je rekla, oni pa vedno ne viju zate, stari, koji sem izvel ful lepo, da je tudi to ona opazila. Pa vemo, da dejansko res podpiraš to zelo lepo, tako, mislim, čuti se. Ta podcast. Ja, od prvih komentarjev do po moje prvega followa, prvega subscriptiona imaš ti tam kljubco. Ja, s komentarji sem malo zaspal, zato se vam vsem skupaj lepo upravičujem, ampak tempo zadnje čase je kar hiter, pa malo pozabim, ampak se ti mesič napišem. Ja, se to. Dede, izkoristim to priliko, pa te vprašam, kaj ti vidiš v tem projektu, ali pa v podcastu, ali pa na konc dneva v meni, ki ti je všeč? Zdaj tako, podcast je itak meni najljubši medij, ne? Lahko to rečem, zato ker sem preposlušal toliko podcastov in vse se vrti v celom dnevu okrog podcastov, da sem pač tako, ko ste to začeli delati, sem bil tako, hudo. Ko sem videl prvo epizodo, sem videl, da je to nivo ta prav, v bistvu je praktično cela produkcija, da je ideja dobra
In sem bil tako, ok, tudi če te ne bi poznal, bi to suporto, a ne. Hmm. Tako pa, ker smo prijatelji, pa ker se že dolg poznamo, tudi če mi tole ne bi bilo všeč, pa ne bi bil podcast fan, a veš, si dolžen suportati, a ne. Prijatelje moraš podpirati, v vsakem primeru. Sploh v začetkih, kaj najtežje, a ne. Hmm. Ker sej, ne vem, a sva mi da zadnjič to govorila, ampak se vse zgleda lahko, kaj to dela nekdo, kaj, kaj to zna, ne. Mm. A veš, vsaz ga lahko malo potlačeš, pa reče, sej to je easy job, ne. Ampak to je pač težka stvar za sfurat. In kar sem videl v tebi takoj na prvi epizodi s Turkom, se sem ti tudi napisal, da si ful dober poslušalc in ful dober sogovornik in mi je bilo všeč, kako je to vse skupaj speljan. Plus to, da je mečken drugačen podcast od ostalih, ker zelo hiter grejo podcasti na intervju varianto, pa dejmo samo malo teta poznane, pa smetano povabiti in to je nek intervju, a ne? Mm. Tle pa v bistvu daš priložnost nekomu, ki ga nobeno pozna, da pove dobro zgodbo, a ne? In jaz ne vem, kaj jaz delam zdaj tukaj gor med sami temi velikimi imeni, ki so zdaj bili v zadnjem času. A ne? Jaz bi bolj spadil tam neko tretjo epizodo, ki so bili bolj prijatelji pa znanci. A ne? To sem hotel povedati. Ampak pač se mi zdi, da dobra zgodba ni nujno, da pride od nekoga, ki je slaven in poznan. Ne? In tako spoznaš ful enih novih ljudi, ki jim lahko slediš in zgodbe, kjer te mogoče malo navdihnajo, pa kje pač v kakšni se lahko najdeš in iz tega, kaj vam potegneš. Ne? Mm. Lepo, hvala. Se v bistvu spomnim, ko si me vprašal, ker sem tukaj zapravil. Ja, ne vprašal sem te, zakaj ti všeč ta podcast, zakaj ti je všeč to, kar delamo, a ne? Se si lepo povedal. Ja. In tukaj se strinjam s tabo, veš, jaz sem tudi tako gledal, koga bom zdaj jaz povabil, a ne? Koga sploh lahko povabim, kdo mi bo rekel ja, kdo mi bo rekel ne. In potem mi je až Bear rekel v bistvu spet, evo. Mi je spet rekel eno lepo stvar, a ne? On mi je rekel, Lahje, dej povab na podcast unga, ki bi se rad z njim pogovarjal. Povap unga, ki bi ga rad spoznal. Nima veze, kdo je, a ne? Povap tega. In ja, sem kaj tudi jaz vesel, da poslušam, a ne? Pa je to 10 let mlajši človek od mene. Ampak ima prav. In dejansko od zdaj naprej, ko začutam, povabim. In a veš, dobim tudi DM, zdaj že kar velik sporočil od ljudi, ki se sami povabijo na podcast. Ja, lik drugače sem hotel malo se o tem pogovarjati. Ja, me niti ne moti to, ampak odločitev je moja, a ne? In ni to z nobenega arogantnega smisla, ampak jaz rad začutim človeka, ki bi prišel svojo zgodbo deliti, pa ne zato, ker bi bila zgodba dovolj dobra, ampak samo zato, da vidim, če bo ta človek ustrezil dialogu z mano. Ker je veliko različnih voditeljev in veliko ljudi, ki ima podcast. In mogoče bi na enem podcastu veliko bolj te ljudje lahko prišli do izraze, ka pa z mano. A ne? Tako da jaz kaj zelo po navdihu delam in ja, mi je zelo vse en, kaj je ta človek dosegel. Se mi pa zdi, da oni ljudje, ki so nekaj dosegali, so to dosegali z razloga. Kar mene zanima je samo zgodba pa lekcije, ki so se skrivali tukaj odzadi. In zato vedno probam do tega zapelati. Se si videl tudi s tabo, a ne? Ne vem, kako si se počutil danes tukaj, ampak niso imeli nobene agende. Več, smer se počutim. Ja, sorry. Ja. Ja, drugače sem lih poslušal danes nekaj od Joe Rogana, sem poslušal in je rekel, da pač jaz samo povabim pač ljudi, s katerimi se rad pogovarjam. A ne? Men, če en pač nimam interese tuk z njim, jaz ga ne bom vabil sam zato, kam on karikiram 12 milijonov followerja. Mm-hmm. Ker eni se kar verjeten sami povabijo, pa se počutijo dolžni nekaj povedati. Ne? Sam meni se zdi, da... Ja, pa si hoče delati zdi, promocijo, a ne? Sej, s tem ni nič narobe. Ja, ampak veš, ta samo promocija na malo prisiljen način v čas malo zgubi ta žmohta. Ne? Energije ni tam in če energije ni tam, pač jaz ne moram. Ja. Ni energije, zato ker je z napačenega namena, a ne, pride. Ja. Pa imaš take pa drugačne zgodbe, pa ljudi, ki ti pišejo, pa ne vem... Ja, določene zadeve imajo res pure energijo odzadi. To ti moram povedati, stare. Včeraj sem bil v fitnessu in hodim po fitnessu in ena gospa,
gospodična, ne vem, mislim, da koliko je, ja, ne vem, so sen. Me gleda, ne, in jaz tako, evo, spet, nekdo, ki me pozna, stari, jaz se pa ne spomnim, kdo to je, ali pa ne vem imena, ne, te klasične, ne vem, Silverhawk so še, ali pa nekaj, ne. No in jaz grem mimi in ona, o moj bog, Jure Laharnar, ne. In jaz v tistem trenutku obstojim, stari, jaz se počutim ka otrok. Kaj kar pravilno je izgovorila tvoj moj priimk. Bog, Jure Laharnar, ustane mi, da roko in mi reče hvala za vse vsebine, ki jih deliš z nami. A res? In jaz sem bil tako, okej, kva se zdaj dogaja. In sem jo vprašal, kako je ime. In si pozabil do zdaj. Ne, Andreja. Ja, ja, okay. Andreja in pa mi je še napisala v DM na Underdoga in mi je rekla, da je bila čisto iz sebe, da ni mogla pač povedati. Sem rekel, Andreja, jaz sem bil bolj iz sebe, verjem ti mena. Ne? Tako da, če poslušaš, Andreja, svaka čast. Ful so lepe to stvari, ki se zgodijo, ampak ta je bila tako zame blindsight, ne? Ker naenkrat zdaj bo človek mene prepoznal na ta način. Ne? Ja. Ampak je bil namen odzadi za tem sporočilom, ki mi ga je dala ta pravi, to sem to začutil, ne? In to je to, kar hočem povedati. Ne? Ja, ja. Če je na meni odzadi ta prav, pa da so zgodbe res, ki bi jih poslušalci radi slišala, pa tako, da začutijo neko energijo, neko sinhronost s poročilom, pa lahko svojo platformo uporabijo zato, da se to šera, ne? Jaz to zelo pozdravljam. Ne? Ampak lih tako, ko v tebi vidim neki zadat, tako sem videl v recimo Nini Grilca, ne? Pa je to epizoda, ki imaš 53 tisoč ogledov. Ja, to je ta bila kar, ja, to je kar ja. In eksplodirali in nora zgodba, mislim, nora epizoda in nora zgodba in je močno, no. Ja, mislim, tudi sporočila, ki jih pol dobiš, tako malo te zdanejo, ne? In greš drugič poslušati in si tako uno, okej, štekam, ne? Štekam zakaj. In svaka čast njej in svaka čast tudi zdaj pred kratkim Sara Isakoviča, ne, isto. Ja, sem poslušal. Ogromno sporočil sem spet dobu, pač res. Vesel sem, da ljudje na ta način to dojamajo in da to podpirajo, veš, da je to tako uno brez razmišljanja dajo na story in napišejo, pejte poslušati. To bi mogel poslušati starš, to bi mogel poslušati predavatelj, učitelj itd. To veliko pomeni, da omogočiš ljudem platformo, kjer njihova beseda pa zgodba pride do tazga izraza, da mi malo navigiramo to, kam bi radi premaknili kolektivno zavestno. Ne? Ja, pa ful je dobro, ker v bistvu to niso neke površinske zadeve, kakor na radio intervjujih, naprimer. Mm-hmm. Veš, ti, naprimer, Sara je verjetno, ki je pač vse te uspehe dosegla, je verjetno bila skoraj na vsakem, ne vem, radio ali pa nekaj vdaji, pa, ja, pa te neka površinska vprašanja. Ne. Tle ja, pa ja. Malo dobiš pogleda v ozadja. Mene je to zmer bolj zanimalo. In jaz, ki vidim en podcast z nekim znanim gostom, ki ga vsi poznajo, pa so to pol površinska vprašanja, ki si jih že zmer, mislim, ki si jih posod že slišal, ja. Je ful tako, ja, to ni podcast, to je intervju, ne. Ja, ja, ja. Ker podcast se mi zdi, da je zgodba najbolj pomembna, ne. Zanimivo. Ja. Kjera epizoda ti je bila pa do zdaj, hle, tako, da ti je izstopala? Mene se je ful v bistvu najbolj nekako dotaknil Jurečič. Blaž? Ja. Ne vem, ampak tako je... Se veš, kakšen sem jaz, ne? Se me malo poznaš. Ko pride nek, ne vem, ko slišiš IQ metoda, sem jaz tako, še ena stvar, na kjero se bojo ljudje fokusirali, pa ne bojo nič naredili na sebi zaradi tega. Ne? Sam pač okrog tega se bo govoril, jaz sem dost tak. Pa, ko sem poslušal model, samo našteval fakte za faktom. In pri vsaki stvari sem se strinil, pa tako, okej, ja, jaz isto mislim, ja, jaz to počnem, jaz to delam, jaz tako razmišljam, tako, wow, dvakrat sem ga poslušal. Res? Pa še enkrat ga bom, zaradi tega, ker je toliko enih informacij noter, da sem bil tako, to je straight facts. A ful mi je všeč, ki pač poudarja kmečko pamet, to mi je ful všeč. Pa še pač ogromno stvari zraven. Ne? Tako, ja. Full no bullshit ja, ja, ja. Epizoda, ki jo mora vsak poslušati, sploh pa moški, ker je on tudi tak, bom rekel, taka figura, veš, da si lahko rečeš, ta je pa res model. Se sem ti to tudi napisal, da je ta pa res model. Ja, je, je. In tudi, ki ga v živo spoznaš, pa tako, se vam spoznal en dan. Ta, tudi taka persona je, veš, z neko tako ja, da tekrat prevzame, verjetno. Ne? Domačnost. Ja, ja. Tako. Čutiš neko to
kako bi rekel, ta nov bullshit variant, ta strogost, ta, a ne uno, ne bom te obsojil, ampak da nared to, kaj prav. A veš, kaj mislim? Ja. Uno, ma tak pogled, ma tak stoičen, mogoče celo pristop. Epizoda z njim je bila zame zelo zahtevna iz vidika voditelja. Sej, sploh, že ne par epizod je bilo takih, da sem tako lahko svakati čas, da si tole zvozil, ker jaz bi se potopil pod mizo že vmes, ker bi čist ne bi mogel shendlati. Ja, sploh pogovora. Ja, pa tudi, a veš, besede in stavki in dejstva, ki jih je on navajal, nekje, da ti razumeš, kaj ti drug govori, a ne? In pol lahko na to daš repliko. Ja. Jaz sem dajal replike na nekaj, kar nisem čisto točno razumel. In jaz šele, ker sem poslušal ta drugič epizodo, sem bil tako uno, wow, to je bila res močna. Ne? In tudi stvari, ki jih je on povedal, jaz si komis med epizodo spod dejel nisem. Hej. Ker mene glava a ne delala, ok, pač to se res stopnjuje zdaj. A ne? Jaz imam kle pred sabo gosta, ki ima kapacitete za iti v kjerokol smer, meči to energijo. A ne? Ajde. Pokaž zdaj, kdo si, a ne. Ja. In ja, tako, kot sem rekel, ni bilo to easy sfurat. Sem pa vesel, da sem, a ne, ker je ta epizoda ima tudi skoraj 9000 ogledov že. In tudi sporočila dobim od ljudi, da jim je ta epizoda zelo, zelo, zelo všeč. Tako da tudi Blaž, če poslušaš, svaki čas hvala, ker si pršel. Grem do njega zdaj na IQ metodo, tudi jaz, ja. Iz Firpca. Ja. Zanima me, kako to zgleda v praksi. In zanima me, kaj on dejansko dela v fizični obliki. No. Nekaj je, kar govoriš, a ne? Zdaj me pa zanima, kako on to v prakso daje. Da dejansko zgleda, ne? Ja, ja. Mislim, zelo sem ferpčen rato, sploh zaradi podcastov, ker pač ni bullshit. Če imaš podcast, pa da greš z gosti res v globino, toliko se naučiš, stari. Jaz, ki pogledam zadnje pol leta nazaj, pa po moje, da tudi vidva, ki sedi takle, stari, to vsako epizodo nekaj novega vam potegneš, a ne? In je, pač it's a good business to be in, no, tako bom rekel. Ja, verjam. Ja. Mislim se, že vsak, ki posluša nekaj tazga, ne? Pa, ki poslušaš take goste, take magnitude, če se lahko tako izrazam, ja. Lahko vsak poslušalc nekaj od tega odnese, ne? Ti si pa dejansko tle z njim, pa malo prej debata, pa malo pol debata, pa malo naveže stike, pa kontakte, malo izmenjaš pa take stvari, verjetno je to, kar nekaj doprinese, bom rekel, ja. Ko sem v skupine. Ja, sigurno. 3. drugega imamo event, uživo bo podcast, ko te povabim. Ja. Prvega sem te povabil, ja, prek telefona. Res. Ja, tako je. Spirana sem te klical. Ja. Tako da tudi tisti, ki zdaj le to poslušate, sam s to kart bo, tako da bo zelo tak zaprt cozy event, unika imate radi ta podcast, gost bo Matej Turk, tako da pol eventa bo podcast, druga polovica eventa bo druženje, bo vinček argentinski, bo Dega Latina, bo poskrbela za, kako bi rekel Luka, za nutko. vinček bo, nekaj bo tudi za pojest, družil se bomo, DJ bo pod okriljem tvojega brata, mladi up, scene, Gape. A tako? Ja, klicu se ga, sem rekel, Gape, vem, da še nisi nikoli rolo, vem, da si to želiš, a boš rolo na eventu, in je rekel, ja. Tako da, no pressure, Gape, ampak ja, to je to. Zdaj vsi vejo. Plus eno presenečenje imam na tem eventu. Za me? Ne za te, za vse, ki bojo tam, bojo videli prvi to. Neki kuha, Ažbe in jaz in še ena ekipca zraven, ki bo mogoče malo več dal zagona temu sporočilu, ki ga hočemo poslati v svet. Ja. Tako da ja, to sem ti hotel še povedati, ja. Ker grejo blka ne proti koncu, veš. O, škoda. Ja. Ej, vprašam vsazge, to pam še tebe. Če bi jutro umrl, kaj bi bilo tvoje sporočilo svetu? A veš, da sem vedel, da me boš to vprašal? Ja, če poslušaš vse epizode. Ja. Se še ne par vprašal in prej sem pričakoval. In sem ful razmišljal o tem in dejansko zdele, ko sem me postavil pred to vprašanje, sploh ne vem točno, kaj bi povedal. Ker bi vse zvenelo to klišejsko. Ampak jaz sem tako nekak sestavil, da v bistvu bi povezal s tem, kad si me vprašal, kaj bi svetoval enemu mlademu fantu, pa tako, ne.
ali pa komorkoli, ne vem, nekaj v tem stilu, ker se mi zdi, da je služba je del življenja vsakega posameznika, ne? In da moraš pač se tega zavedati. Rad bi pa sporočil v bistvu, da to, kar imamo mi, je privilegij, ki ga imajo redki. In izkoriste ta privilegij, izkoriste možnost, da lahko delate, da lahko ustvarjate in da imate tako dobro in zdravo okolje, v kjer mu lahko pač živite in funkcionirate. Bodite najboljša verzija sebe, ker edin tako boste dobili ta pravi ljudi okrog sebe in to se začne na majhnih stvarih. A ne? Se pravi, to je zdaj ta klišejski del. Spoštovanje, iskrenost, potrpežljivost in vse te stvari, ki pašejo zraven, ampak tako, ne samo v teoriji, dajte to v praksi izkoristiti. A ne? Pač bodte najboljša verzija sebe v praksi, ne samo na Instagramu. Bum, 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 bum. Ne vem, ker ful se mi zdi, da Instagrama, veš, moj bivši vajenc je dobro rekel, to je sam laž s filtrom. Uf. Ja, to vam zapisam tam nekje, zraven brez nič ni nič. In se mi zdi, da pač, veš, vsi živimo popolno življenje prek Instagrama, ampak to je sam neka maska. Zgodbica. Zgodba. In predvsem mladi upam, da se ne zanašajo na to, da vse, kar vidijo, pa preberejo, da je tam pač res dejansko tako. Ne? Čudovito. Lepo. Ja. Lepo, da si šel v to smer. Se podpišem pod to tudi jaz. Se mi zdi ena pomembna stvar, da se ozavešča. Tebi se pa, preden se ti zahvalim, bi te v bistvu vprašal, če glede na to, da si velik fan, a bi se še ti kakšne teme dotaknil, imaš kakšno vprašanje za me mogoče? V bistvu ja, imam. No. Tako malo. Kje je in kaj dela trenutno tvoje alter ego v eni drugi dimenziji, v enem drugem življenju. Tele sem ga pa ujel. Skrbi za neko skupnost na tak način, da jih varuje, pa jim omogoča, da lahko živijo v miru. Če si iskreno ne vem, s kje je to pršal, ampak pač okay. To sem videl. Okay. Ja. Dobar. Ja. Zelo globok si šel. Ko pa si mislil, če boš mele te stvari sprašval, stari boj. Ja, tako to gre. Ja, to se mi zdel tak zanimivo vprašanje. Hodo, lepo. Ja. Ja, nič, stari moj. Folk te lahko najde v opisu spodi, autokozmetika.mp bomo dal not, tvoj profil bomo dal not. Mojega profila. Tvoj profil bo je najdel pol itak, kaj ga šeram ja. Skozi the story, odje unke komentira skozi. Moj osebni profil je nerelevanten v bistvu, ker pač jaz tam, to imam jaz zaradi sebe in imam samo ljudi, ki jih res osebno poznam gor. Yep. Lahko pa ja, se pravi, autokozmetika.mp. Ja. Vse nisem vedel, kaj ne ti spromoviram. Vse nimaš kaj. Facebook, Instagram, YouTube, nekaj sem se na TikToku matral, ampak mogoče to ni čist zame. Mogoče. Ampak to je izključno, boste videli samo takšne in drugačne avtomobile. Pa nič zanimivega, v bistvu se je to, kar jaz delam, je nekaj najbolj dolgočasnega, po moje, za enega drugega. Pa ne vem, tako za kar fanatike, po moje, ni. To ne? Pa ja. Veš, ja, sej. Tako da ja. Ej, hvala lepa, da si prišel. Hvala teb, da sem lahko po tokih in tokih letih poslušanja podcasta, jaz se usedel za mikrofon, ker sem si to res želel.
Je, smo zadovoljili tvoje pričakovanja? Ja, ful se dobro počutam. To mi deli stari. To mi všeč. To je to, fantje.